Ljudje, jaz sem se zaljubil. Zdaj pa najhujši projekt tlele. Prideti tlele ven. Sliček, lepotec, kako si lep. Lepa ste obedva. Glejte, tukaj pa so toče dveh rek. In ful hudo je vse, glejte. Wow, pa so me čist kropljive upikale. Tako da vidite, kaj so se za snemanje delam. Tako da dej, če še nisi naročen, še ena me je. Če še nisi naročen na moj YouTube kanal, dej se naroči. Tole sem pa že v Dimitrovgradu. To je čist na meji z Bolgarijo. Šele sem bil tudi že 2 leti nazaj, ko sem šel z avtom do Gruzije, pa sem se tle ustavil nekaj pojest. Zdaj grem pa tlele pekarno moram najti, da si nekaj za jest kupim. Kakšna jabolka bi si kupil, kakor sem rekel, če gor ne bo nič za jest. Zdaj se pa že vozim na Staro planino, no verjetno bi lahko rekel, da že sem na Stari planini, ne vem točno. In lejte, obožujem takele ceste, prazne, narava, gledaš okoli, uživaš. Wow, noro, dober. Malo težavce, ampak nič posebenega, vse bomo rešili. Lejte, na zemljevidu kaže, da je tale hiša, to, ko imam rezervacijo. Samo ta nekaj ni nobenega tle, ne. Tako da, zdaj sem tle eno gospo vprašal, ne ve, je rekla, ne grem dol. Klical sem tudi lastnika na Viber, pa se ne oglas. Bom najdel, seveda bom najdel, vse sem še, pa bom tudi tu drugače, me pa ful zanimiva vasica, jo bom pol kasneje pokazal. Zdaj sem pa še eno gospo vprašal, evo mi je pa točno povedala, tako da zdaj vem, sem tlele memšel, tle moram noter za vid, vidite, Kuča Panič piše, jaz tu prej nisem videl, sicer lejte, kako usku bom mogel popravljati. Jaz sem povem ljudje, da gre tole čist za milimetre, lejte. Za milimetre, ne, to je pa sosed mogel čist na mejo tele kamne, lejte, postaviti. Ja, lejte, se bom udaril. Grem lahko še na 2 milimetra. Samo to vem, da tlele jaz ven ne grem. Takrat, ko bom šel ven, bom šel za zmrm ven. Evo, pa sem najdel, prišel. Evo, zdaj da vam pa še pokažem, kje sem jaz tu. V teli hiški. Bom pokazal, kako je noter. Jaz sem to hiško izbral zato, ker so pisali ljudje, kako so prijazni domačini. In sem rekel, neč, grem pol sem notle dnevna soba, tlele kopalnica, tuš, WC, lejte, prostorno, čist super. Zdaj tle je povedal majster, da oni še pridejo par stvari puj, ker tamle na njiv krompir kopajo, lejte, vse to njihove slike. Drugače imaš 3 spalence, meni so seveda pripravili eno in tole je ta, je luč, no vidite, tukaj le spim, lejte, čist super. Zdaj pa vprašanje, kaj mislite, koliko sem tole plačal. No, naj še povem, pač zbral sem zato to, ker so rekli, da so te gostitelji ful prijazni, pa so res, ker so zdajle prišli. Ampak jaz sem mislil, da bojo oni tle, pa imaš pol tle ljudi, malo debatiraš in tako naprej, pa ni, grejo dol v Pirot, tako da žal jih ne bo. Bom tle sam. Strah me sicer ne bo, prav fino me tle, no, tako da super. Vasica je super, se bomo zdaj sprehodili, tako da super. Prezadovoljen, tako bom rekel. Zdaj sem se šel pomalo po vasici sprehoditi, pa malo okoli. Nimam toliko časa, da bi zdaj neko revolucijo naredil, ne vem kam šel. Z avtom se mi ven ne dajet.
Bom pa malo tlele hodil, ker mi je zanimivo. Nekaj hiš je lepo urejenih, nekaj propada, se podira. Pač tako to je v teh odročnih krajih. Vajte, kakšen lep grozd je. Tole bi rekel, da je en tak centrček mesta. Zanimivo, apartmajev pa kar nekaj, lejte. Tale hiša na levi, naslednja tamle tabla za levo. Zanimivo. Veliko zanimivih stvari, ampak vse mečkem predaleč, pa z avtom bi bilo treba je. Sicer tele Tupavice je še nekako cesta, pol pa vem, da fej slava rata. Planinski dom Dojkinci. Kako je pa to daleč. Evo še malo, bogi kuža. Ja, gledajte, tle pa rekce lepo teče. Pa, gledajte, meni je tle všeč. Nadaljujem po tej vasici. Zdaj grem sicer v kontrasmer. Tukaj pa hočem pokazati en lep apartmajček, ki vam ga prej nisem mogel, zato ker so bili eni ljudje tle, pa se veste, niso ljudje najbolj navdušeni, da snemaš njihovo. Glejte, kako je lepo. V vasi sem videl eno tablo Vidikovac, pa sem rekel, grem pogledat, pa da koga vprašam. In sem najdel eno gospo in sem jo vprašal. In glejte, tudi tabla je dober. Tele prve črke ne znam prebrati. A je tu Čelin Čardak verjeten. Popravite mi, ni pa glih tle, da bi pogosto ljudje hodili, kakor vidim, ka ni. No, gospa je rekla, da je dobre pol ure do gor, tako da to mi glih odgovarja. Ker lejte, sonce počas že zaide, tamle za hribi, tako da, ampak če res kakšen razgledna točka, bo ful super. Ko hodim gor, v tla gledam, zato ker, lejte, čist naravnost pa kar strmu, pa da ne gleda skozi, zdaj boš na cilj prišel. Tako da takole v tla gledaš, pa greš, pa nič ne misliš, kdaj boš gor prišel. Imam pa red takele, ker hitro višino premaguješ. Tako da, ampak noge pa kar pečejo že, še sem čisto iskren. Še hujš bo pa dole. Hrib se kar še ne neha, ejte, če kamera naravnost da mi takole. Sem pa prej pozabil še povedati, ne. Ko greš gor v tak hrib, ki ga komaj premaguješ, poleg tega, da v tla gledaš, jaz imam še v misli skozi, da grem najbolj počas, kakor grem lahko. Pa s čim manj ustavljanja. Ker ono, da malo zagasiraš, pa se pol ustaviš, ti se najslabše. Ne, tako da greš čim bolj počas, kakor moraš. Pa probat na nekaj drugega misliti, ne. Evo, jaz zdajle, ko snemam, ne, grem čisto enostavno, zato ker ne mislim na to, niti koliko težko je, se tle se pa zavija levo. Sem mislil, se gre naravnost, ampak tudi še tle je strmo. Ko mislim na to, kaj bom povedal, in mi je čisto komot hoditi, ne. Tudi, če bi kaj poslušal, rečemo, ne vem, če so ti všeč moji videi, poslušaš takole, ko gor greš. Jaz to delam, poslušam podcaste, pa take zadeve. In gre to mnogo, mnogo lažje. Bo kdo rekel, zakaj bi zdaj v naravi nekaj poslušal. Mislim, meni kdaj paše poslušati, kdaj mi pa ne paše. Tako da, ne vem, če mi paše, pa še od vsakega podcasta se nekaj naučiš in ne vidim nobene razloga, zakaj ne bi to delal. Znaš, lejte, ne vem, koliko cajta sem tole hodil, več kot minuto, pa sploh nimam občutka, da sem kaj hodil, čeprav čutim pa, da za Švico sem pa fejst. Kakor kaže, sem prispel, ni Bog ve kaj, bom po pravici povedal, mislim, ne da ni Bog ve kaj, ampak mislil sem, da bo višji to pelalo. Tako da pot sicer pele še gor, tako da grem kar še gor, drugače pa v tem trenutku žal, gledajte, da nisem šel na ta kontrahrib, ki je gor gol,
to je zmeraj lepo, vsaj mene. Tako da, ja, grem zdaj probat, pa še gor je še zmeraj pot taka, kar strma, pa da vidim, kam pridem. Nazaj bom že znal prideti. Še 10 minut sem hodil, ampak, glejte, zdaj pa tu takole, se mi pa ne da med tem vejam. Pa boljš ne bo, sem slabš bo. Oziroma, tam gledam, sej tle neki vrhovi niso deleč. Ma neč grem še malo. Zdaj sem se pa res odločil, da grem nazaj. Pot ni nič boljša, še slabša. Pa še v Supergah sem pozabil merelke obuti, ne vem za koga, sploh nisem pomislil, tako da kar grem. Ampak mi ni nič žal, da sem šel, ker veste, kako sem se fino nadihal, prešvical in spal bom ko otrok, boste videli. No, zdaj je prišla ta družina sem, imajo večerjo, pa so še mene povabili in same pirotske specialitete. Tukaj vidite, kako so ljudje gostoljubni, to je neverjetno. Evo, imam tukajle polnjene paprike pirotske, pečene paprike, ki jih imam zelo rad. Dinstveno meso. Banice. Aha, to je pina, a što je ovo? Dinstveno svinjsko meso. Aha, to ste vi, gospođa, radili? Ja. Jako je dobro. Vi ste šef odavde, je li tako? Kako vam je ime? Golub. Golub. Ona je vaša žena ili? Jeste, Grapina. Evo, tako da, če boste po Stari planini hodili, jaz vam priporočam, da greste semle. Imate link v opisu videa. Dobro jutro, dober dan. Tukajle na Stari planini, čeprav je še bolj jutro, je pa sonce že ful močan, kar je fino. Lejte, ne bo več veliko sonca letos, tako da jaz se veselim vsakega sončnega žarka. No, spal sem tukajle vrhunsko. Zdaj pa se odpravljam dol v Pirot, človeku nesem ključe. Sem pa malo razmišljal, tle včeraj, ko sem se vozil. Veste, sem tukaj bil že leta 2020, se pravi 3 leta nazaj. Takrat jaz nisem še video montiral, tako ki jih zdaj montiram. Sem pa takrat tukaj, tle v tej okolici, videl ful veliko lepih stvari in imam kar veliko posnetkov. In sem rekel, škoda, da to vam ne bi pokazal. Tako da zdaj naprej si poglejte te posnetke, ki so bile pred 3 leti narejene. Lejte, jaz zdaj ta trenutek še ne vem, kako bo to izpal, ampak jaz mislim, da imam ful dobre. Spomnim se tiste jame Vladikine Ploče ali nekaj tacga. To je nora jama, tu sem šel 500 metrov noter, samo luč pa to. Tisti je noro, potem ena cerkuca nekje v skali, pa tam kozji kamen, vrhunsko, slab tupavica, rosomački lonci, pa še kaj sem najbrž pozabil, tudi dron posnetke imam, tam una jama, pa podoke, tiste fantazija, tako da poglejte si to. Potem pa nadaljujemo od tle naprej. Nahajam se na enem zelo lepem in zanimivem kraju. Imenuje se Rosomački lonci. Tole pa je noro. Noro, poglejte tole jamo. To je neverjetno. In je kar odprta in greš lahko noter. Menda je globoka 3 kilometre. Tukaj sem srečal enega iz Srbije. Še to, da povem, sem si fino luč vzel s sabo, tako da sem opremljen za te stvari čisto 100%. Zdaj gremo pa to noter pogledati, kako je. Ker sem rekel, ko sem ga tukaj na poti srečal iz Srbije, on je rekel, da je menda jama 3 kilometre globoka. Jaz sem nekje prebral
če imam prav v spominu, da je 650 metrov. Bomo videli, koliko se da prideti, kaj sploh je. Sploh ne vem, kaj lahko pričakujem. Vem pa samo, da bo zanimivo. No, že tole, če bi se zdajle nehalo, bi bilo top zanimivo. Evo, zdaj pa čas, da vžgem jaz tale svoj reflektor. Moram malo zmanjšati, da mi ne bo baterije zmanjkalo. To sem šele zjutraj začel polniti, pa nimam čisto polne baterije najbrž. Wow, super. Me zanima, kako je to, če je res 3 kilometre, kam to prideš. Tukaj je ena dvorana zelo velika. Glejte. Problem, ki mi ekranček se ugasne, glejte. Neki netopir leta. Tlele mi izgleda, da se neha vse skupaj. Videli? Ne, se nadaljuje. Tole je verjeten malo škoda, da se vse uničuje. Tukaj mora voda teči, tele bazenčki. Wow. Malo drsi. Gremo naprej. Problem v eni roki. No, sem po vodo stopil. Budala jaz. Zanimivo, da je tukaj kar videti uhojeno. Zgleda, da veliko ljudi gre. Glede, tudi zgleda, da tukaj občasno voda teče. Še tukaj raj kar dol po grabnu. Glede to. Kaj je to lepe stene? Noro res. Večkrat mi je tole problem hoditi, je snemati in še tole držati luč, tako da je to kar izziv. Jebem ti sonce. Problem snemati, držati. Zdaj sem pa najdel načine. Evo, držimo se v enem. Ne moreš verjeti. Noro to. Mislim, to je pa res noro. To se še kar nadaljuje. Zdaj tudi neke kapnike slišim. Mislim, tole pa sem navdušen, res. Glejte, kaj je to lepo.
Sem dal svetlobo na vse, da vidite tole čudo narave. O, noro. Zdaj pa malo zmanjšal. Kakšen neverjeten dan je za mano. Tole, kar vidite spodaj, to je Zavojsko jezero na Stari planini. To je v Srbiji. Glejte, res čudovito lepo. Ta kraj, na katerem se nahajam, se pa imenuje Kozji kamen. Do tukaj sem mogel hoditi peš približno malo manj kot 4 kilometre. Mislim, da 3,8 kilometra. Ampak se je splačalo, ker je res super. Je pa drugače, danes nasploh je bil neverjeten dan. Najprej sem šel pogledat eno jamo. Do nje sem imel približno 4 kilometre, taka lepa pot. Ta jama pa neverjetna. To je jama, ki je kar odprta. Seveda zato, ker je tudi malo težko do nje prideti. Not vhod, to je širine, ne vem, 20 metrov, pa višine 50. In to greš lahko noter. In mislim, da sem nekje prebral, da 600 metrov se da iti, brez opreme, potem pa rabiš opremo. Jaz sem šel noter do tam, kjer se je dalo iti. To sem tudi posnel video, s sabo sem vzel tudi tisto močno video luč, tako da se to super vidi. Tako da ta video objavim danes zvečer, takoj, ko pridemo prtma, ga objavim na svojem YouTube kanalu, pa si ga poglejte. To je nekaj neverjetnega. Res, mislim, vse jame so vse super, ne, ampak tle mi je toliko neverjetno to, da kar pustijo ljudi noter hoditi, ker se tudi, bodimo iskreni, malo uničuje vse skupaj. Jaz seveda sem bil izredno pazljiv, se nisem nobenih kapnikov pa teh stvari dotikal. Sem rekel, pač je treba paziti to naravo. No, tudi že tak vhod je fantastičen. Dol pa kanjon neke reke, tako da res sam wow, lahko rečeš, ne. No, potem sem šel nazaj v vasico, se pravi 4 kilometre. Tam sem potem šel še pogledat eno cerkvico, ki je v bistvu čist v skali. Malo greš gor po nekih stopnicah, potem pa noter v votlini. Zelo lepo, sicer je bila žal zaklenjena, ampak se je tudi čez okno dalo zelo dobro noter videti. Tudi to imam video, ki ga bom objavil danes večer na YouTubu. Pa tudi na splošno tukaj na Stari planini je narava tako lepa, da ne morem povedati. Tukaj zdaj že 3 dni raziskujem to Staro planino in moram reči, da vsak dan bolj kar raziskujem, bolj mi je všeč. Več stvari še odkrijem novih, vse tudi ne bom v čas pogledati, tako da sem res navdušen. No, potem zadnja zadeva danes je pa tale razgledna točka, Kozji kamen. Kakor ste videli, sem vam na začetku pokazal tudi fenomenalno. Zdaj imam še te slabe 4 kilometre do avta, potem pa približno dobre pol urce z avtom do Pirota. Po pa ne vem, ali bom še eno pleskavico pojest, ali bom mogoče kar burek pojedel, ko sem si ga zjutraj kupil, pa ga še nisem pojedel. Sem pa dal za tak orenk, tak dvojni burek, sem dal €1,20, tako da tukaj je res zelo pocen in zapravim skoraj nič, no. Tukaj v Srbiji sem zdaj, danes je to že 8. dan in v bistvu sem 100 € zamenjal, pa imam tega denarja kar še nekaj. Dobro, res, da prenočišče ne plačujem iz tem denarjem, prenočišče plačujem v evrih, ampak tega denarja imam še polovico skoraj. Imam še 50 €, ki sem zmenil. Dobro, sicer zdaj bom mogel tankati, pa to ne, pa bom porabil hiter, ampak res zelo, zelo, zelo poceni. No, včeraj sem pa bil na najvišji gori tukaj, te Stare planine, ki se imenuje Midžor.
2169 metrov je visoka, tudi super zadeva. Nisem imel čist najbolj sreče z vremenom, to, kot sem ga imel danes, pa ostale dni, ampak tudi fantastično. Tako da, ful sem vesel, da sem bil tako pameten, da sem se prejšnji teden odločil in da sem šel na tale potovanje. Kakor slišim, prva z doma, koronavirusa, kakor hočeš. Jaz pa tukaj, bom rekel, nabiram D-vitamin na soncu, krepim imunski sistem. Včeraj sem prehodil 20 km, danes tudi približno 20 km. Diham ta svež zrak, ma lep sploh ne bi moglo biti, tako da jaz sem tako zadovoljen, da ne morem povedati. Sicer gre tole potovanje počasi proti koncu, še 3 dni imam, pa zadnji dan je bolj vožnja, tako da 2 dni, tako da kaj čmo. Vsakega lepega je enkrat konc. Tako ja, če vas pa zanima, kako se imam tukaj v Srbiji, imam pa od vsega začetka sem video dajal na YouTube, tako da imate na YouTubeu ene 15 video posnetkov, kjer sem vse najbolj zanimive stvari posnel. Nekatere sem tudi po mojem kar dobro komentiral, rečemo ena takih je Kadinjača, ker sem povedal vso, zakaj je tisti kraj tam, vso zgodovino in tako naprej. Tako da na tisti video sem kar ponosen, poglejte si ga, pa malo mnenje napište, ali je ok ali ni. Neč, lejte, počasi se dela noč, čeprav tlele zdaj dolke pogledam, mislim, kaj lepo neke plave barve ven grejo. Nimam pa fotoaparata, ker mi je baterija zmanjkalo. Sem tudi budala, da to ne napolnim, ne, mislim. Cel kup napak sem danes naredil, potem pa v tisti jami, ki sem šel, nisem drona s sabo vzel. Ker sem rekel, saj ne bo za z dronom snemati, pa je bilo ful dober, ne, tako da sem se odločil, da raj 100 dron brez veze vzamem, pa da ga 100 prvič imam na voljo, kakor pa da ga ne vzamem, ker sem kar malo len ratov, pa se mi to ne da nositi. Nič, lep pozdrav iz Srbije, če imate kakršenkoli vprašanje, zastavite ga v komentarju, bom z veseljem odgovoril, če vam je tole všeč, všečkajte. In to je to, lepo se imejte v Sloveniji. Adijo, evo za na koncu vam pa še pokažem, kako lepo modro je ratalo tole jezero. Sicer bo to zelo na daleč videti, tako da, no, mislim, da se bo kar dobro videlo. Več, to je to, lepo se imejte, lep pozdrav. Živjo. Sem na Stari planini, grem na goro Midžor, upam, da sem prav zgovoril. Fantazija, vam bom malo pokazal, kako tole izgleda. Sicer nimam sreče z vremenom. Je bolj tako piha, pa to, zato se tukaj veliko ne ustavljam. Za slikanje se bom dol grede, ker sem večkrat prepoten, pa da tale veter ne prepiha. Tako evo, lejte, vam bom večkrat pokazal, kako je tole videti. Evo, lejte, sam dol, kakšen hud razgled. Vidite, oblaki, sicer tukaj je še dober, drugače pa vse tako letale, bom rekel, rumeno zlata trava. No, lejte, ravno tle v mojo smer, ki grem, ne, je pa, se pa mečken, ne mečken, kar orank oblaki delajo. Lep pozdrav iz gore Midžor, 2169 metrov visoka. Nimam sreče z vremenom, da sem mislil, da bo sonce in da sem tale lepo šel za ene pol ure, malo po malcev pa dol šel, tako sem pa gor prišel, pa bom šel pred dol, drugače pa tale najbrž minus, tle se že let nabira. Zdaj pa najhujši projekt tlele, prideti tlele ven. Zdaj, če sem prišel noter,
bom prišel tudi ven. Sem veste, nima človek vesela se čez takole voziti. Sicer mislim pa, da je zadeva tudi taka, da če bi večkrat šel, bi tu pol mi že verjeten šel. Zdaj sem pa čist prestrašen. Največji problem je, lejte, tale kamen, ki tlele visi. Lejte, tu gre čist zagli. Ajde, dober. Kakšen dober šofer bo rekel, lufta tle še za avion. Mogoče ja, ampak hiter pa kaj vpraskaš. No, tako da sem pa zdaj z glavnega ven, pa bom še popraviti mogel. Kako se vam je zdel video ta del, ki sem vklopil posnetke izpred 3 let? Dajte napisati, če vam je ok ali vam ni. Me res zanima, zato ker imam jaz še veliko teh starih posnetkov, ki so stari 2 leti in več. To pomeni, takrat nisem montiral videe, pa bi jih mogoče zdaj lahko nekako zmontiral. Ne bi imel sicer tu krepa pa glave, ampak mogoče pa bi bilo, tako da daj no, prosim mi povej, kaj misliš, pa napiš to v komentar. No, drugače pa jaz sem v Pirotu sem oddal ključe temu lastniku te hiške. In zdaj grem pa še čist na drugo stran Stare planine, ki se imenuje Topli do. To, ki sem mu že tam rezervirano, mi je en povedal, da sem moram jeti, da je tle ful dober. Sicer jaz nimam veliko časa, ker pol iz tle grem direkt domov, ne? Ampak sem rekel, če sem že tle, se pa grem zapelat. Mogoče bom šel tudi kaj pogledat, bom videl, sam tle nekaj veliko ne bom hodil okoli, niti ker nimam časa. Ta drug problem, ki ga pa imam, je pa ta, da zelo nerad v avtu puščam vso fotoopremo, ki jo imam, ne? In tle bi jo mogel zdaj, če grem nekam okoli hoditi, ne? Drugače pa imam še do tega Toplega doja, imam še slabih 15 km, cestica takele oska, ampak slikovita. Jaz uživam se voziti po takih cestah. Res uživam in se lahko vozil še pa še. Drugače pa izredno vroče, prej mi je kazalo 33 stopinj. Zdaj, ko sem tle v senco prišel, je malo manj, ampak prej 33 kazalo, tako da tle je še kar vroče poletje. No, super cesta, super vožnja, super vse, tako da, kakor sem rekel, v takemle jaz uživam. Tako, kar rečemo na Vršič, grem zmrmrat. Pa sem šel že ne vem koliko, 30-krat, 40-krat, ampak grem še zmrmrat. Tole pa seveda še raj, zato ker grem prvič. Lejte, super pokrajina, super cesta. Tle dol opazujem, sicer bolj slabo vidim, ki je zaraščen. Ful zanimiv tale kanjon tele reke, ne. Kje dol vidim, pa vidim ful zanimivo, sem niti ne morem ustaviti, da bi posnel pa to. No, zdajle sicer se je nehalo, vidim, smo pa še čist prej bilo pa ful globok kanjon. Ja, vidite, tle bi lahko ustavil, sem tle pa ni več tako lepo. Tukaj sem se ustavil, ki je neka točka, kao rdeče stene, pa sem šel tamle po te stran reke, pa nisem najdel, tako da zdaj grem pa še po drugi stran pogledat, če bo, ampak gledajte, tudi tole je zanimiv, tale kanjonček, pa vse to. Tistih rdečih sten ni bilo, smo pa prišli v Topli do. Tle še malo naprej bom šel, ker je par stvari še za videti, pa jih imam v planu. Je pa ta del, bom rekel, te Stare planine, bom rekel, še bolj začasen, ki sem jaz bil, ne, seveda tudi cesta slabša in vse, ampak
vidite, ampak meni je to samo pozitivno. Me pa tole posod zanimivo, lejte, čisto vsaka bajta takole papriko suši, kateli tlele, pa kuk jo imajo. Dober, res dober. Zdaj sem v vasici Topli do, tamle sem parkiral in lejte, to je res čas se ustavil, hvala Bogu in tole, to je meni všeč, lejte. Malo me na Lukomir spominja in zdaj, lejte, lahko boš z avtom tlele do 2 slapov, je malo kilometrov, ampak je minut pa veliko, mislim, da je nekih 10 kilometrov, pol ure pa z avtom greš, tako da ne grem. Pol tle je gor neki, tle na levo, je neki razgledna točka, ki tudi super zgleda, se dol to vasico vid ful dober. Saj mislim, da, ker sem ene slike videl, ker sem se tole malo sprehodil. Tako da jaz tole z avtom sem ne bom hodil, ker, lejte, to mora biti zelo slaba cesta, mislim, tole je super cesta. Ampak če ti rabiš za 10 km pol ure, je to pomen zelo slaba cesta. Jaz grem pa zdaj tlele, lejte, čez most, pa kele v un del, je tam še ena vasica in je tudi čist do reke prideš, pa videl sem lepe slike, tako da bom probal, če se pride, če se ne z avtom prišlo, bom šel pa peš. Tlele gor bi tudi šel, ker sem prepričan, da je dober, ampak lejte, glede na to, da grem danes domov, ne bi rad čist cel prešvical. Zdaj do tele točke, ki sem jo zbral, je kao 3 minute po teli cesti. Bomo videli, a bo šlo, pa koliko časa bo šlo. Drugač pa meni fantastična vasica. Aha, tlele po mojem moram iti, ja. Tle je že nevarno, da nasedeš. Tamle 2 kravice. Ja, lejte, meni je tole všeč, ne. O, osliček! Osliček! To so te, ki so meni všeč. Tam avto, obedva sta oslička. Lejte, kako je lep. Osliček! Lepotec! Lepotec, kako si lep! Lepa sta, obedva sta lepa. Mogoče nisem tole čist najboljš naredil, ja, ampak zanimivo pa je tole videti, ne. Morda bi peš mogel iti. Morda bi mogel peš iti. Ga bom tlele parkiral, pa grem naprej peš. Ejte, tle se pa še eno sliček oglaša. Meni je tale vas tako všeč, da vam ne moram povedati. Dober sem naredil, da sem parkiral tlele. Ajde, dober bi šlo, ampak na osko. Ampak huda vasica, ej. Meni je ful dobro. Nora pokrajina. Lejte, nora pokrajina. Jaz sem se v tale kraj zaljubil, že vidim. Siguren tale še grem, lejte. Lejte, kakšen most. Pred potopenja, ja, vidite, z avtom ne bi šlo, ne. Z avtom ne bi šlo, čeprav, lejte, tle se vozijo z avtom čez, po mojem, ali pa s traktorjem. Lejte, ko se vidi, ja, je. Dobri so. Fantazija, samo to lahko rečem. Poglejte, kaj je tle super, sicer ne morem dol prideti, nisem bi, sam malo bolj se namatral. Lejte, kaj se tle dobro zakopati, pa fantastično. Fantastično, jaz grem pa kele naprej po tablah do tiste vasice. Sem pozabil, kako se imenuje. Do je isto, ampak ali je krivi, ali je, ne vem. Da se popravim, Kovani do se imenuje. Tako da v Kovani do gremo. Tole pa zdaj ratuje, zgleda, da je en kanjon. V glavnem, mnogo bolj zanimivo, kakor sem gledal na internetu. Pa tole so res kraji, ljudje. Noro dobri kraji. Vete, tukaj pa so toče 2 rek. In ful huduje vse, lejte. Wow, pa. Ljudje, jaz bi tle bil lahko en teden in bi samo hodil
hodil. Evo, gremo zdaj malo gor, pol pa še kele not v kanjon. Mislim, kaj so tle nore zadeve. Ejte to. Ene 15 minut sem hodil. Lejte, ta pot gre nekam gor, zgleda, kar mora biti sigurno noro dober. Samo nimam cajt, ljudje, res nimam cajt. Jaz moram pol domujeti. Dron moram še dvigati, tam bi šel mogoče še eno pot, še nekaj pogledati. Bomo videli, maksimum bom današnji dan izkoristil, kakor se ga da, več kakor se pa da, pa ne morem. Zdaj sem pa prispel spet sem na ta sotočje. Tukaj le bom pa prečkal reko, kje je najbolj enostavno. Lejte, bom preskočil. Tukaj sem še gibčen, da gre in grem zdaj pa naprej po kanjonu. Poglejte noro lepo tele skale. Čekaj, tle moram zdaj doljeti. Ajte, kristalno čista voda. Tle gor ni po mojem nobene vasice več. Oziroma, po drugi strani gre ta slaba cesta, tako da hiša mogoče je kakšna. Ajte, te skale. Vasica pa bolj težko, no. Kaj je prijetno, hladno. Ajte. Če bi bil jaz tukaj, ne vem, da bi prespal danes, ne, pa da imam dosti časa, se šel sigurno kopati. Ne, tlele, tam dol, ki so bili lepi tolmunčki, da lahko zaplavaš pa vse. Fantazija, ejte, fantazija, no, ejte. Zdaj, od tlele tudi nam šel naprej, če bi pa mu čas, bi pa šel. Tako da zdaj obrnem in grem še vas posnet z dronom. Ko že mene iščeš? Ja, kako si lep. Jaz vem, da si pridem koža, ne. Ja, si pa bogi, tu pa tudi vem. Snemanje z dronom končano. Mislim, da sem naredil top posnetke, tako da zdaj si jih lahko pogledate. Sem pa mečkem budala, ja. Ta kontrolno ploščo nisem polno napolnjeno in sem mogel ekspresno v dobrih 10 minutah posneti tukaj, namreč je bilo baterije. Hecen sem, nimam kaj drugega reči, ta kontrolna plošča je včasih zdržala za 4 baterije, zdaj zdrži pa za 1,5 in me doskrat okoli prinese. Kaj čemo? Ljudje, jaz sem se zaljubil, res sem se zaljubil. V tole vasico, noro, dobro vasico, sem čist navdušen. Lejte, so me pa čist, ko sem šel čist dokole dol, so me čist kroprive upikale, tako da vidite, kaj so se za snemanje delam. Tako da dej, če še nisi naročen, še ena me je, če še nisi naročen na moj YouTube kanal, dej se naroči. Moji videi, vidite, koliko truda je vloženega, lejte, ta hišca mi je lepa, pa tale mi je tudi lepa, fantastično polno, lejte, tamle gor. Noro, jaz sem zaljubljen, tako kot sem rekel. Preden gremo tle, sem rekel, moram še žlahto pogledati. Sicer samo enega vidim, ne vem, kam je šel ta druga, tle ena ovčica, lejte, kako je tu lepo, a? Mislim, zanimivo meni, lejte. Osliček, pa ne, da se ti mene bojiš. Lejte, tudi žlahta me ne mara več. Ga ne bom reveže podil. Jaz se že vračam gor iz tega Topli-do. Hotel sem jeti, ker obstaja ena pot krožna do Babji Zub. To je tam, kjer je smučišče. Tam sem že bil, ko sem šel na Midžor. V zemljevidu je pot lepo urisana, ampak iz izkušenj vem, da čeprav na Google Maps zgleda lepa pot, je tu lahko čist nekaj drugega. No in pol sem tam dva domačina, ki sta bila zunaj, vprašal, kakšna je pot,
pa je rekel, da ne, da še z džipom, da se ne da pridati, ne. Tako da sem rekel, dobro, štima, pa drugič, tako da zdaj se vračam dol in nekje bom še ustavil za jest, pol pa počas domov. Lejte, imam pa še video posnetke iz Pirota, nekaj malega, ne vem zdaj točno kaj imam, tako da zdajle bom še te video posnetke vam dal. Mislim, so kar zanimivi, da malo Pirot vidite. Seveda sem pozabil povedati, to so tisti posnetki, ki sem bil tle pred 3 leti, da nekdo mislil, da so od zdaj. Da vam dam en popotniški nasvet. Sem tukaj prispel ravno v Pirot. Mest mi je všeč, sicer ni to neko moderno mesto, ampak tako, meni je super. No, lačen sem bil kot pes in sem rekel, moram imeti nekaj pojesti in jaz v Google vtipkam restauracija Pirot, mi vrže v neke dobro ocenjene restauracije in grem do ene, nekam po stopnicah, grem gor, pridemo en velik prostor, nobenega človeka noter. Ma sem rekel, tle še depresiven rataš, če tukaj ješ. No, pa sem se pa malo sprehodil, sem pa najdel tukaj neko ulično, ki delajo pleskavice in sem zbral najdražjo pleskavico, ki je stala dober €1,50, takale je. In potem to imajo tukaj v Srbiji navado, lepo sam poveš, kaj ti noter dajo. Imajo cel kup stvari, eni to malo več nameče, eni malo manj. Lejte, zgleda to takole, tamle človek peče, ki ima spečeno, te pokliče in nisem jo še probal, kakor vidite, ampak jaz sem prepričan, da je odlična. No, pa lejte, za tole Coca-Colo sem dal 60 centov, tako da bom za manj kot €2,50 čez prišel. Tam, če bi pa v restauraciji jedel, bilo pa ene 3-krat dražji, seveda še zmeraj pocen. No, lejte, potem je pa tamle še ena lepa kafanica, bom šel pa še na kavico. Tako da, lejte, super je. Tako da lep pozdrav iz Pirota. Tole je slaščičarna, kjer lahko dobiš sladoled samo za 10 dinarjev. To je približno 8 centov pa pol. In tudi druge cene so izredno ugodne. Tukaj sem se privoščil še baklavo, katere cena je slabih 40 centov, kavica, katere cena je slabih 50 centov, tako da za tole vse skupaj bom dal okoli €1. Drugače pa taka čist lepa, preprosta slaščičarna. Prispel sem na novo lokacijo, vam bom pokazal moje novo stanovanje za 2 dni. Tukaj sicer še majster nekaj dela, ampak mene to ne moti. Evo, tako lepa videti noter. Gremo najprej pogledati kopalnico, WC. Evo, takole. Super je videti. Ne vem sicer, zakaj so tele lojtre tukaj. Ampak lepo, čisto. Lepo imam dnevno sobo, pa tudi kuhno, ki sicer ne rabim. Potem tukaj pa še spalnica. Čist super. Meni se zelo dopade. Cena pa tako kot običajno v Srbiji zelo ugodna in znaša točno 15 € na noč. Lep pozdrav iz Pirota, moje ime je Tomaž Gorec.